Čuje, moje ime je Anja i na tim videu danas vam bom predstavila tole torbo Evoq Bike Travel Bag Pro. Prva stvar, ki je super, je tale kolešček, da lahko tako lahko preprosto peljemo torbo, da nam je ni treba nositi, zlahka ga pa tudi odstranimo, ko ga ne rabimo. Naslednja super stvar so zaščitni materijali v tej torbi, ki ščitijo naše kolo. Tudi recimo zavorni disk pri samem kolesu so super trdni materijali. Torba je dovolj velika za katerokoli kolo, ali 27,5-inčno ali 29-inčno, cestno, gorsko, katerokoli. Materijali so super, zelo zaščitni, super pa je tudi tale aluminijasti okvir, ki ga vidite tukaj, ki definitivno pomaga pri sami stabilnosti kolesa v torbi, če tudi je še tako majhno, kot je moje. Zraven so seveda še vsi ti trakci, ki še nekoliko bolj fiksirajo samo kolo v torbo. No, videli ste, kako easy je spraviti kolo v torbo, še bolj easy pa je v torbo pospraviti, ko je ne rabimo.